Pozdravljeni v novi oddaji Petkov Ekstrem. To je bilo tako profesionalno, malo bolj drugače kot ponavadi. No, ni vdaja drugačna, ampak je uvod. Uvod je drugačen. Zakaj bi mogel zmer neki skakati? Lej, lahko smo tudi umirjeni. Kolikor je današnja oddaja, čeprav ne vem, v čem je. Povej, Matic. A veš, da je bil zdaj enoletna obletnica katalonskega referenduma za samostojnost? Sem slišal. Ja. Ja? No, in ker glih govorimo o tem, ker so glih zdaj omenili to. Ja. Bom jaz, ki imam glih tukaj pred sabo, en seznam, ki sem ga naredil, držav, ki lahko nastanejo enkrat v prihodnosti. Cool. Bližnji ali daljni, Cool. boš dal ti v svoje mnenje mu povedal, država malo o tem povedal, boš pa ti svoje mnenje podal, a misliš, da je lahko do čest pride, ne? Da vidimo tvoj, kako rekel, politično samo gibanje. za dve bi vedel. No. Se pravi za Katalonijo pa za Škotsko. No, kakšna te bo še tebe pa presenetila. Jaz sem pač nareden za 7, sem naredil. Ja. Obstaja še kakšna več, ampak pač nisem. Pa Štajerska. To sem pa pozabil meni, ja. Ok, ta prva je res Katalonija, kar sem jo bral, ne? Ja. Zdaj, Katalonci živijo v Španiji. Ja, v Braziliji. Zdaj treba drugače dojemati. Barcelona. Ja, jaz sem Barcelona. Ja. Zdaj si rekel Braziliji. A jaz sem rekel. Ne, jaz sem A ja, rekel. ok, pardon. Ja, pardon. To je v bistvu v Španiji, ne? Ampak v Španiji ne živijo samo Katalonci, tam veliko narodov živi. To je kot treba razumeti Španijo kot Jugoslavijo bivšo, ki je več narodov, no, sam pač pod eno krono so. Špansko, Galicija, Baski. No, Katalonija, ne, v prevodu je to dežela gotov, je bila že nekako samostojna kraljevina, čeprav ni bila kraljevina, je bila pod aragonsko krono. No. Do to so bili pa Aragoni. Aragonci je bila pa v bistvu dežela zraven, ki so potegnili, pač ki so kraljevino pa do obale naredili. Okay. Pač zgodovina je neka dolga, skozi poroke je pripeljalo do tega, da se je Španija poenotila v eno državo, ampak še zmeraj so se recimo ti Katalonci distancirali zelo od drugih Špancev, ne? Zato je tudi zelo močna, se pravi, ta etnična pripadnost katalonska. In je kaj pripeljalo do tega, da so 2.10.2017 referendum izpeljali, kjer je bilo zelo nasilja, Ja, to se spomnim. ni bil priznan, pa je bil priznan, pa nekaj. Pa španska vojska. Zelo čudno, ja. Policija, vojska je prišla tja in zatrla, kar je sam minus naredil, ker nekako so ugotovili, da če ne bi pač iz Španska policija prišla, da bi mogoče referendum padel. Ker dejansko je nekih 50-50, ne. Tako zdaj, ne, ker je pa ta nasilje se začel, so se pa še malo bolj povezali med sabo in zdaj pa dejansko. Nekako enkrat jaz predvidevam, da jim bo uspel. Kaj pa ti? Jaz tudi mislim, da jim bo ratal. Zaradi tega, ker veš kako je, če imaš ti skupnega sovražnika, kot je to Španija, si močnejši. In glih tako, kot si rekel, pač, mislim, da če ne bi z vojsko pa z vsem tem, bi pač še zmer ostali. Mogoče pa se, tako kot je bilo do zdaj. Zdaj pa se mi pa zdi, da so ful bolj na TV nas je. In tako je bilo ponovadi pri večinu, mislim, kot se spomnim iz zgodovine, ki so hoteli zatreti. Glih iz tega, ne? Oni zaterani se povežejo med sabo in so proti tistim, ki jih zaterajo. Srbija pa Kosovo, ne, recimo. Naprimer, dobro sem te malo drugače. Ok, dobro, ne vem. Gremo naprej mi. Pejmo. Škotska. Škotska. Vse sem še vedel, kje res. V bistvu, ok, Škotska je kot del Velike Britanije, same dejansko samostojna. Oni imajo svoj parlament, oni volijo, se pravi, svoje ljudi. Oni imajo svojo zastavo, svojo fuzbalno ekipo imajo. In tako naprej, ne. Moder križ, ne? Ja. In v bistvu že 2014 so že glasovali, če bi se odcepili od Velike Britanije, pa takrat je padel referendum. Če sam povem, se pravi, Škotska pa Anglija sta se 1707 povezala v eno državo, v Veliko Britanijo, no. In ja, kot smo rekli, se pravi, Škoti so samostojni, svojo kulturo, svojo zgodovino, svoj jezik, ki sicer keltski jezik ni več. Pa svoj denar.
Pa svoj denar. Ja. Ja, res je. To sem pozabil omeniti. Ja. Ne? Jaz pa jih vem, ker je šla špela gor. Ja, točen, ja. Živa špela. Ja, ampak si še zmeraj oni hočejo stran od britanske krone. Zdaj tudi sploh zato, zaradi Brexita. Ja. Ki je večino Škotov bilo... Bi radi ostali v Evropski uniji, ne? In zdaj, ko bo spet mendel v kratkem, spet referendum in pa dejansko lahko pol rada. Sam jaz mislim, da zdaj, če bo... Kaj je referendum za Brexit? Ne za Brexit, za spet samostojno Škotsko. Jaz mislim, da če bi bil še enkrat referendum, ne bi nobeden več. Za Brexit? Ja, verjetno bi padel. Jaz sem skoraj ziher, da bi padel. Ker mislim, da so dojeli, da je bila to neumna odločitev. Ja, ne vem, kaj profitiraš, ampak ja, pač. Kaj bi rekel, Škotska bo, ja, ne? Pa jaz bi rekel, da ja, jaz bi bil kar vesel. Lej, jim prvošem. Če tako hoče, no. Tako. Čeprav si pravim. Vse so že samostojni, ampak da. Ja. Okay. Kaj ti misliš, da bojo? Ja, jaz mislim, da bojo, ja. Po enkrat posledično bo že. Misliš, da je to, ko bo kraljica Elizabeta umrla potem, ali... Zna biti, da takrat pride do korenitih sprememb. Ja, ker zdaj so... Od mene ste slišali prvi. No, pa se so že takrat umenili. Ja. Tako. Ampak ja. No, tako prav, veš, kaj lahko jih še bolj poveže. Sam jaz bolj mislim, da jih bo razdelil. Bomo videli, pustimo čas v čas. Tako je. Tretji je Kurdistan. Kurdistan je ena geografska zdaj enota, ki je razdeljena na 4 države. Severna Sirija, severni Irak, zahodni Iran in južna Turčija. Se pravi, v srcu tega, kjer se zdaj najbolj dogaja. Ja. Zdaj, čez zgodovino, to je pa to, kar so prej omenila, so bili zmer zatirani. Zmer so jih vsi zatirali, zmer so bili ta zadnji v vrsti, celo pravice so jim jemali in tako naprej. In kaj se je to zgodilo? Ja, počgali se sovražili do drugih, pa so se sami združili in hočejo biti sami. Njih je 30 milijonov, drugače Kurdov. In leta 2017 so imeli nek referendum in je 92% prebivalstva se odločili, da bi bili samostojni. In kaj pa bi dobili pol vsake te države? Mislim. Ja, zdaj pa pridemo do težav. Ja. Oni so lahko za, sam ne imaš pa en kup, ne samo unih držav, še drugih, kot je Amerika, Rusija in drugih velesil, ki hočejo pod svojo komando tukaj imeti vse. Pa tukaj se ne rabiš ti zmeniti samo z eno državo. Ja, se rabiš s tem svetom, se moraš ti dejansko meniti. In ja, skratka, tam je situacija zdaj. Bolj zafeclan način ne more biti. Zdaj pa je še proti ISIS-u se borijo, proti Sircem, proti Rusam, mislim vsem. Ja. In zelo komplicirano, da bodo enkrat... Da ne pesti za njih? Ja, čeprav ja, ne vem. Kakor si mi povedal situacijo, jaz mislim, da ne bojo. Ja. Lahko pa lej, mislim, jaz jim prvošem, sam se pravim. Zelo je kompliciran. Glede na to situacijo, ja, zelo težko, ker imajo več drugih problemov, ki jih morajo najprej rešiti. Pol pa mislim, da bo to. To je tista fora, veš, pač najprej moraš osnovne potrebe pri človeka, se pravi hrana, voda, pol greš pa lahko naprej. Tukaj je pa pač prvo stvar, moraš rešiti vse ostale probleme, pol bo šel pa državo delati. Se ti vidi, da se otroka dobo, da drugače začneš razmišljati, ne? Bravo. Tako. Naprej, država, ki lahko nastane v osrčju Evrope, Flandrija in Valonija. Kva model? Kje ste to? To so neke izmišljene države. Flandrijci pa Valonici predstavljajo belgijsko državo. Aha. Belgija je v bistvu razdeljena. Jaz sem mislil, da je to iz tega Gospodarja prstanov. Ne, to pa ne. To bo pa Matej sicer že prej vedel. Zdaj, Belgija je država, ki je razdeljena na 3 regije. Se pravi, Bruselj, glavno mesto, pa imaš pa Flandrijo, pa Valonijo. Prvi Flandrijci so nizozemsko govoreči, medtem ko so Valonci na jugu države so pa francosko govoreči. In se zelo ne marajo med sabo. Zdaj, oni so sicer pod eno krog v Belgiji že od leta 1830, ampak ker vsak govori drug jezik, ima tudi vsak svojo kulturo. Kot Ljubljana in Maribor.
Ne, treba sploh bolj komplicirati. In zaradi tega imajo ogromno sporov. Belgija je država, ki 589 dni ni imela vlade. Zato, ker so se toliko kregali med sabo. Ker se niso mogli med sabo zmeniti. Vse oni več med sabo voljo, na severu imajo svoje predstavnike, na jugu svoje. Morajo imeti pa skupno vlado. In ker so toliko en proti drugmu, dejansko 600 dni niso imeli, več skoraj 2 let niso imeli vlade. Tako da ja, Belgija zna enkrat razpadati. Sploh ne bo več na 2 dela. Kaj pa vem, no? Zanimivo. A ni tam nek v Belgiji, lahko da liht ko govoriš na jugu, ki je Nizozemska, da je prav tako, ki je prav, hiše so pač tako, zemlja je in pa tako črta in to je, ne vem, Nizozemska, tle je Belgija, Nizozemska. Ne, tisti pa mislim, da sam meja med Belgijo pa Nizozemsko, ki v bistvu ni. Ker lahko prosto hodiš čez to. Ne, ker so tako, hiše, kar mim hiše, gre meja, pa pol tle je, pa pol tam spet malo ni. To pa ne vem. Nek vem, da sem nekaj bral, da je nekaj tako ful smešen narejen, ker pa če si ti v kuhinji, si v bistvu na Nizozemskem, ker greš po dnevno, si pa v Belgiji. Ne vem tega. Bomo pogledali, ok. No. Gremo naprej. Torej, kaj praviš? Kaj pravim? Mislim, da ne, ampak kakor si zdaj ne bi nikoli rekel, no. Ampak lej, če dejansko res tako, da 2 let niso imeli vlade, da so to... No, nekaj biti na tem. Kaj ti praviš? Bomo videli, bom jaz rekel. Kaj pa ti praviš? Bomo videli. Ja, bomo videli. Ja, ne vem, lej. Reči ja ali pa ne, samo to je. Enkrat v prihodnosti, da. Ok, to sem hotel slišati. Gremo naprej. Koreja, severna pa južna. Koreja. Ja, to se pa že ful dolgo pogovarjajo, da bi... Tako, kakor je bilo včasih, pač ena Koreja. Od leta 1948 je razdeljena na 38 usporednikov, na severno pa južno Korejo. V času hladne vojne so na severu so Sovjeti podporo dajali, na jugu so Američani dajali. In kaj prišlo je do napetosti in seveda do Korejske vojne 1953. 53 so podpisali mir in od takrat so v bistvu še zmer v vojni. Formalno. Severna pa južna Koreja še zmer v vojni. Sam pač v času mira so. Zdaj, ja, Severna Koreja se je nekaj začela zdaj pogovarjati z Zahodom. Sam, a veš, kako je to? Zdaj so naredili atomsko bombo. Zdaj imajo bombo, ne? In so jo naredili, fajn, no, zdaj smo pa mi začeli pogovarjati, ne? No, boste uničili to, bomo vse to uničili, ne? Ampak ne vem, če bi se Kim Jong-un kar rekel, ok, ne bom jaz več diktator, ker dajmo se združiti. Ampak mogoče pa enkrat prihodnosti pa ja, ker so bili združeni. Až kaj pa jaz res ne, on ima kakšnega otroka? To se pa ne ve, to so pa take skrivnosti. Ne, tako pač uradno ne. Uradno po moje, da ne. Ok. Zna pa biti, da je kje. Je verjetno, ja. Vse pa, da gač Korejci si sever pa jug, vse se ljudje se ne sovražijo med sabo, ne. Se oni vejo, da se je narod. In on bi se predvideval, da radi združili, ne. Tako da mogoče enkrat. Sam pač tehnološko je pa to kar razlika. Ja, prav, da če bi se združili, bi najprej, mislim, da tako nekih, ne vem, koliko 100 milijard bi najprej v minusu bila država, ki bi bila taka razlika, oziroma sever bi bil toliko zapufan, da ampak dobro. Kakor bi bilo. Ja, no, sam ti pogledaj, kakšne velike firme so recimo na jugu. No, sej pa na severu, kakor vem, imajo ful nekih rudnih bogastev, ki bi lahko izkoristili jug, ne. Ja. Da, jaz bi rekel, da enkrat bo. Kjere poznaš firme iz Južne Koreje? Hyundai. Ja, Samsung. Super. LG. No, evo. LG. Tako, Kia. Evo, še na avto. Kaj bi rekel? Ja, jaz rečem ja. Rečem enkrat pa bojo se tudi oni rekli, no pa dejmo, biti skrb. Bi bilo v redu, za ljudi se zihar so kakšni ljudje, ki imajo kakšne svojce, gor dol. Ja, seveda, en in drug. Ja, in najbrž želja naroda je, ne, sam pač tukaj so druge stvari. Vojska.
Tako. Okay, naprej, Benetke. Benetke hoče biti svoje, zakaj? Oni so že bili, Ja. Beneška republika, veš. Ja, Ne? In še zmeraj so ene najbolj, mislim, da je najbolj oblegano evropsko mesto, turistično, zaradi toke z trgovine, mislim, zgodovine in tako naprej, seveda. Tudi se predstavlja si, da nekaj milijonov ljudi pride vsak let v tist mest. Zdaj si predstavljaj, tam živiš. Ja. V trgovino ne moreš iti, da ne čez 500 ljudi mimo šlo tebe. Ne vem, hodijo ti domov, mislim, ajde se tam dobro, ni velik duriš, ampak vseeno. Meni se je zmešal, ne? Že ko namaram dosti ljudi. Ne pa, da bi tam živel, bilo pa fertik. In tako nekaj neformalno, si jih nekih 40% Benečanov želi, da bi se odcepili. Kaj bi bilo pol razlika, se še zmeraj bi bilo turistov toliko? Največ bi malo bolj umejili vse to. Pa malo bolj Sam pol umejiš, nimaš denarja, ni, a veš, zdaj. Še zmer bi denarja bilo kar da. No, dobro, to je res, ampak tako, ne, pač. Ampak, turisti mogoče zgodovinsko gledajo na neko daljno preteklost, pa se reče, mi smo bili včasih samostojni, dajmo biti spet. Ok. Jaz tukaj rečem ne. Jaz mislim, da ne bo se to zgodilo. Zakaj? Zaradi tega, ker je že dosti malih držav v Italiji. Ja. Ne, pač mislim, da ne. No. Jaz bi tudi rekel, da ne. Ok, zdaj pa še na zadnjo, je pa Somaliland. Kje se ti to izmisliš? To sem izmislil, to je del samooklicana država Somaliland, ki je v Somaliji. V bistvu zdaj severo-zahodni del Somalije, ki je nekako zelo samostojen, imajo svojo vojsko, imajo svojo valuto, vojska nadzoruje meje svoje. Še celo, kot vem, neka nogometna zveza. Neko svojo nogometno zvezo imajo. Zdaj, ok, OZN pa druge jih ne priznavajo. Sam, ja, kot sem rekel, imajo tako zelo samostojno se že obnašajo. In sicer tam je pa tudi vojna, pa tako naprej. Boh ve, kva bo tudi tam. Jaz bi rekel, da ne. Oni bojo mogoče neka bolj samostojna enota, kot so Škoti, naprimer. Ampak, če bi pa bilo, kaj pa mislim, da ne. No, tukaj se pa jaz ne strinjam s tabo. Jaz bom pa rekel, da ja. Razlog je pa zaradi tega čisto gledano, čisto logično, zato, ker si ti rekel ne. Ja, se mi zdel. Kontradiktorno men. Ja. Ampak boš videl, na koncu bom imel prav, ker jaz se nikoli ne zmotim. No, ok. Ja, no to je bilo pa to. To je bilo to. So še druge države, ki lahko nastanejo. Južna Otesija, Republika Srpska. Ja. In tako naprej. To je bilo to. To je bilo to. Ja. Ok, še eno vprašanje, ki sem te hotel prej vprašati, sem te pa pozabil. Sprav prav Španci so od začetka so kaj, sam Madrid pa okolica, kje so ti, ki se imajo prav, ker tam je tok. V bistvu tam osrednji del Španije, ja. Sej to je največji del Španije, bi rekel. To je nek 60% prebivalstva. So bili pa oni sicer Kastilici, ampak to je pozabno. Za drugič. Ja. Ja, a to je bilo to? To je bilo to. Nimam drugih vprašanj. Lep petek. Lep vikend. Tako, pa se vidimo, ko se zagledamo. Adijo, čau.